Drugo polovico 18. stoletja je v Evropi na znanstveno in tehnološki področju je peveljn razvoj, ki ga imenujemo industrijska revolucija. In sicer, glavno je to, da je šla proizvodnja iz ročnega v strojno. To pomeni, da so se pojavili stroji. Začela se je v Angliji in se je v 13. stoletju razširila po Evropi, ponekud prej. Veliko kasneje, no, temu širjenju industrijske revolucije imenujemo. Pravoji hm, se začne v Veliki Britaniji, če jo nekaj je. Več. Prvi je, da im je imela Anglija razvito notranjo in čezmorsko trgovino, s katero je ogromno zaslužila, in pa so lahko ta denar uporabljali v nove dejavnosti, iskali so nove zaslužke. Anglija je seveda imela tudi surovine, uh, premog in železo rudo, in seveda bombaž, ki je bil pomemben znak in sicer nižji proizvodnja teh ameriških teh kolonial. Anglija je tudi imela dobro razvit promet, kar je zelo pomembno za industrijo, sploh uh, cestno in uh, rečno mrežo. Uh, država je tudi bila kar nekaj časa politično stabilna in je podpirala kapitalizem. Torej, uh, Podjetnost zasebnikov, in bili so naklonjeni iskanju praktičnih rešitev na področju tehnike. Zgodilo se je tudi to, da so od konca 17. stoletja uvajali številne spremembe in temu pravimo na področju kmetijstva: Agrarna revolucija. Uvajali so nove rastline za prehrano živali in ljudi, te rastline so. Vključevali kolobarenje. Koloobarenje je kmetijstvo, kjer um, nekaj let krožijo različne rastline, ena leto, recimo, koruza, druga leto, torej tri leta, pšenica, pa eno leto počiva. No, in kolobarenje, zato da si zemlja opomore. Uporabljali so uh, kmetijske stroje, uh, začeli so z gnojenjem, s celskim gnojem. Uh, nove pasme živali so začeli uh, uporabljati. Seveda, s to agravno revolucijo se je povečala pridelava kmetijstva, in vse manj je bilo lačenih. Rezultatno, ljudi so bili bolj nahranjeni, in uh, število prevalstva je začelo hitro naraščati. Zanimiva je zgodba iz vašega neodvisnega razveseljka, odkud izvira. Ime je Μαкадам, škocki inženir John McAdam je začel graditi ceste na ta način in zato se reče temu Μαкадам.